Spomenik borcem seveda ostaja in bo enkrat v prihodnje tudi obnovljen. Prostor okrog njega pa bo dobil uporabno vrednost. Njegov projektant, gospod Braco Mušič, ki je bil Sevničan, žal preminul, je govoril o pomestenju novega dela in je ta spomenik nekako definiral nov trg, nov del mesta in do sedaj je ob ureditvah infrastrukture nekako bil zapostavljen, umaknjen in ploščad okoli spomenika je bila za mestno življenje neuporabna. Urejanje trga bo stalo 170 tisoč evrov. 30 tisočakov bo prispevala krajevna skupnost Sevnica, razlika pa bo šla iz občinske blagajne. Verjamem, da bo to kvaliteten mestni prostor s to ploščadjo, hkrati pa tudi z hortikulturnimi ureditvami, z zelenimi površinami, tako da bo povezoval nekako vse elemente znotraj tega novega dela. Naslednji korak bo ureditev sosednjega parkirišča, o čemer se že dlje časa pogovarjajo z lastnikom zemljišča, Slovenskimi železnicami, pravi župan. V tem mesecu smo s Slovenskimi železnicami podpisali služnostno pogodbo, da lahko s temi zemljišči razpolagamo, jih urejujemo, na njih projektiramo. Žal pa obsega tudi to, da v prihodnjih letih je potrebno to zemljišče odkupiti in ga urediti. Skupaj z železnicami bodo načrtovali še urejanje drugega prostora okrog postaje. Železniška postaja brez podhodov ni času primerna in to načrtovanje morajo opraviti Slovenske železnice, ureditev parkirišča pa občina in zato imamo skupen projekt s Slovenskimi železnicami. Trenutno pa teče skupno urejanje železniške postaje in peš poti na bregu, še o sodelovanju občine s Slovenskimi železnicami, dodaja župan.